popotnik se je hvalil prijatelju o svojih dosežkih na tujem. O tem, kako je na Kreti tekal hitreje kot njihov najhitrejši tekač. Kako je v Argosu vrgal kamen, daleč dlje kot kdorkoli. Kako je... Na Rodosu sem skočil tako daleč, kot še nihče nikoli. Nedeljo pred polnim trgom ljudi. In če bi kdo dvomil, so mi vsi, ki so bili tam, lahko priča. No, no. Reciva, da je tu Rodos. Tu skoči.